voditelji športne oddaje Skok v Športco, Lafarge Cement Trbovlje, Termoelektrarna Trbovlje, Pizzerija Čebelica iz Lake, spletna trgovina Lopari.si, penzion Vita Park Laško in športni dnevnik Ekipa. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v Šport. Naš tokratni gost je stari znanec televizijskih ekranov, Igor Trampuš. Igor, živjo. Zdravo. Ne bova tokrat veliko o tvoji oddaji, bolj o Spin Centru, ampak čisto za uvod. Zdaj te sicer spremljamo preko naših arhivskih oddaj, v teh oddajah Živimo zdravo, Živeti zdravo. Zdaj si oddajo nekako že pred leti predal drugim, ne? Še vedno si pa ti avtor te oddaje. V bistvu jaz sestavljam vaje, pripravam in punce jih pa odlično vodijo. Tako da, pač enostavno sem se odločil, ne morem se sam delati. Plus tega so se mi že malo naveličali, verjetno eni obraz na televiziji, eni nist. Nekako je boljšče, malo mlajši vodje take zadeve. Ne. Punce so rade prevzele in same vodje, tako da je dobro. Najprej ste bili pa fantje, ne? V začetku. 10 let je že. Prve oddaje so bile, imamo 3 različne moške, so imeli govorne oddaje, no pa se je začel pa telovaditi. Ste bili pa tudi najprej 3 fante, ne? Smo bili 3, Borut, Gregor pa jaz. Malo trena. Je bilo pred hudo, ja, pa smo z Borutom, bila same dva, no pa je Borut se odločil, da ne bo več, smo eno punco Tanjo povabili, je Tanja bila, pa je bila Marjeta, zdaj Nika. Evo, tako da... No, nekaj časa je potem Marjeta vodila oddaje. Ja, Marjeta. Kar nekaj časa, ne? Kar. Zdaj ne vem, koliko oddaje odvodila, jih je pa kar nekaj bilo, no. Uh-huh. Zdaj pač Marjeta zaradi... Pričakuje, ne? Pričakuje, ne more več voditi. In je Nika, katera je bila prej v zadi, je zdaj stopila naprej. Tako da postavili smo pa, tako da imajo tudi ženske nekaj od oddaje, smo postavili enega luškanega črnega fanta v zadi, tako da lahko gledajo in ženske in moške in seveda zraven telovadijo. Ne? Uh-huh. In koga imaš v mislih, ko to oddajo pripravljajo? Zdaj, čisto na začetku vem, sem ti dejal, da našo televizijo verjetno bolj kot tisti najmlajši spremljajo ljudje srednje generacije. Ne? In tudi od začetka je kakšna gospa poklicala pa rekla, da so prehitre, pretežke. Tako da zdaj v bistvu sestavljam take bolj enostavne vaje, zaradi tega se tudi več jih ponovi, meni sklopuje, ne? Ampak so take bolj enostavne. Enostavno starejše oziroma tisto, ko pišemo, da je, razmišljam za starejše, tako da, da lahko zraven delajo, ne? Ne da bi sam gledala, ampak naj telovadijo zraven. Ne? Kaj praviš, koliko jih sedi na fotelju, pa spremno oddajo, pa koliko jih dejansko telovadi? Jaz upam, da jih 90% telovadi, 10 jih pa gleda. Ne? Si optimist, ne? Ja. Je treba biti Ker, optimist. Recimo, jaz tudi spremljam, ne? Ja. Ampak veš kako, ne? Ja, na kauču. Ja. Ker ni prav, ne? Ne. Sem pa že nekaj jih preizkusil, da sem malo videl. Čisto enostavno tudi ni, no? Ja, lej. Je treba. Malo je treba, tako da se v tistih 5-6 minutih človek vsaj malo temperaturo dvigne, da kaka kapljica pade dol. To je bilo včasih na nacionalnem radiju, 5 minut, ne vem, če še, zjutraj okrog 7 ure, 5 minut s Tanetom Murkom, če se ne motim, telovadba, da smo se dobro razgibali. Sam ti si razlika, tam si ga ti mogel poslušati, kaj pa le vidiš in lahko ponavljaš tist, kar se dogaja na ekranu. Ne? Ja, mislim pa, da je to gibanje, je to potrebno. Je zelo pomembno, sploh v današnjem času, ko sedimo veliko za računalnikom, ali pa tudi za tiste, ki veliko fizično delajo, je pa prav, da se še malce razgibajo. Ker to je čisto nekaj drugega, fizično delati ali telovaditi, ne? Ker tist, ko dela fizično, bo veliko lažje delo, če bo telovadil. Mrzki je prav, ja, jaz pa ne morem se tukaj zmatran. Lej, probi telovaditi in boš videl, da boš tudi čez 1 mesec, pa 2 meseca, boš veliko lažje vzdržal tist tempo v službi, ker boš pač natreniran, ker boš fit oziroma boš imel kondicijo, vzdržljivostno moč in vse skupaj. Sem pa že tudi slišal tudi kakšno žensko, ne, ki jih zelo cenim, ki reče, pa sej, lej, sem cel dan na nogah, cel dan delam, ampak to je čisto nekaj drugega. Ne. Je tudi sprostito, ne? Šport je le sprostito. Ne? Jaz dosti kad rečem, da grem teč, da spočijem, da se spočijem. Glavo daš na off, se spočiješ in priješ čisto drugačno nazaj. Ne? In zato ljudje hodijo tudi v tvoj spin center že 10 let, ne? Več. Še več. Po mojenih 15-16 let je že spin center obstaja. In kar rad ga hodja. No. Zdaj se pač malo pozna, tale naša kriza, preljuba, ampak še vedno. Je toliko, da lahko vzdržujemo, da, lahko, da smo odprti, ker stroškov za tako hišo, kakor imamo zdaj v bistvu ne zlakih. Spin center je zdaj namenjen samo
oziroma ta hiša na Zlakih je namenjena čisto rekreaciji, v treh nadstropjih imamo... Začelo se je pa v enem, ne, srednjem? Začelo se je v srednjem prostoru, v prostorih EVJ. Je tam pisarne, so se preselile v Kisovec, je bil en prostor Fred, tam smo začeli samo z telovadbo. Imeli smo aerobiko, potem se je proizvodna tiskanega vezja počas začela zapirati, smo aerobiko prestavili na Slavko Grum v Zagorje, smo tam noter postavili fitness v enem prostoru, no, potem se je širil naprej v zgornji del, kjer smo imeli prostor, ti že tiskar je še zdaj, no, vmes se je proizvodno ustavila, tako da. Zdaj imamo pa že dve telovadnice, štir garderobe. V prvem nastropju spodaj, kaj je? Čist v prtliči je ena ženska garderoba, stuši, pa so sanitarije, velika telovadnica, 120 kvadratov velika telovadnica, zraven je še prostor za vse rekvizite, ker pač jih ne moramo imeti v telovadnsko, jih je tukaj. V srednjem nastropju je recepcija. Zdaj sem naredil, smo povečali recepcijo, zdaj vsi pravijo, da so prišli domov v dnevno, ker sem postavil noter kaminčk, lepo degori, televizija, usneni sedežna garnitura, povečana recepcija. Pol savno smo dal ven in tam sem dal zdaj večjo moško garderobo. Stuši, ne? Stuši, ja, da so dve moške garderobe, v srednjem nadstropju je še ena ženska brez tuša, je pa dol v spodi imajo tuško, da se lahko tudi ženske stuširajo pri meni, oziroma v spin centru, pa se začne pa fitness, so so kardio mašine, to se pravi tekalne steze, kolesi, orbitreki, spinning kolesi, pa vse fitness naprave. V zgornjem nadstropju so pa dva prostora, kjer so pa proste teži, štange, ročke in tako gore bolj za tiste zagrižene. So tudi odmaknjeni, tako da... Za sebe. Ja, ker so malo bolj glasen, ker delajo pač le teže treninge, tako da so za sebe, da niso moteč faktor. Katero nastropje oziroma pretliče, srednje, zgornje, pa ne bolj obiskano? Sredno. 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 Zdaj smo tudi v srednjem, sem pozabil reči, mala telovanca, je 56 kvadratov velika, prej bila čisto namenjena za skupinske vadbe. Letos čez poletje smo jo pa spremenili, smo naredili pa telovanco za funkcionalne treninge, je odprtega tipa, tako da lahko vsak obiskovalc fitness centra, takrat, kadar ni treninga noter, tako tega crossfit vadbe, ko imamo, je free, tako da lahko vsak noter telovat in cel poletje je zdaj v bistvu vedno bolj obiskan prostor za ta telovanca, ker je res... Ker tudi trend fitnessu oziroma skupinskih vadb in tega vse gre na funkcionalne treninge, da se dela nekako z lastno težo. In noter smo postavili eno veliko kletko, po kateri se da plezati, dvigovati, noge dvigovati, ne vem, se lahko zmišljuješ, dviguješ za stabilizacijo svega izvašča se lahko dela. Pa smo nabavili še ene sov žoge, gimnastične kroge. To so zanimive žoge. Žoga so tri, jaz trenutno imam tri različne teže, 12, 15, 20 kilska. Je mehka žoga, ko jo dvigneš in jo lahko z vso silo vržeš v tla in se v bistvu kar prliva na podnice ti odpele. Kaj je namen s tem žogami, da jih dviguješ? Bremene, ja, da se spočepi, da dviguješ nad glavo, lahko sučeš, mečeš v strop, lahko se podajaš, na njej lahko delaš strelce. Pravilno dviguješ, ne? Ja, to pa vsekakor, zaradi tega se dviguje spočepi, se spustiš dol, primeš, in te prvo z nogam dvigneš nad glavo, lahko rotiraš, na njej se delajo lahko sklice, ki se ti ne odpele, ni na varnost, da bi padel iz njene, lahko stojiš, ne, zelo so uporabne te žoge. In niso trde kot medicinke. Ne, mehka je, ne. No, od krogov si govoril tudi? So pa gimnastični krogi, to pač kar vidim. Čist klasični? Klasični. Stropa dol, ne? Stropa s tem, da te so drugače, da lahko ti sam višino nastavljaš, one pač so v telovanca, ker je gimnastika, so fiksni, ne, oziroma so že prej nastavljeni, tukaj lahko pa čisto vsak sam za sebe višino nastavlj, odvisno, kaj hočeš delati, ne. In jih tudi kar veliko uporabljajo. In gor različne vaje? Različne, ali se rolaš, ali greš v stojo, ali greš dipse, delaš. Kar znajo? Ja, pozna se, YouTube veliko pokaže, ne, v bistvu pogledajo filmčke, jaz tudi sestavljam treninge, zdaj
imamo dvakrat na teden, smo novo vadbo naredili crossfit, ker se dela tukaj v Tetelovanc, je samo 8 ljudi v skupini, tako da je mehna skupina in za vsak trening se, drugač trening napiše periodizacija, to se pravi, se treningi, iz treninga v trening so težje vaje. Koliko krogov je? En par? Ja, krogov, dva para sta. Dva para. Dva para. In pa imam še noter ene boks za škatle za poskoke, pa imamo ketle. Kaj? Kettlebell. Zdaj smo sicer v nočnem klubu gledali eno svetovno prvakinjo na nacionalni televiziji, ampak verjamem, da masi doši ne ve, kaj to je. To je meme, iz Rusije to prišlo. Kugla z ročkam, to je iz Amerike, ker zdaj v glavnem trend teh funkcionalnih treningov, takih treningov vse prihaja iz Amerike. In kaj se s tem dela? Je pa v bistvu to kugla, kjer je na vrh ročaj, jaz imam tiste vrhunske, ko so, to se pravi, ne glede na kilo, je vse ista višina, ista velikost, tako da pa lahko, ne vem, dviguješ, zamahi so, vse je v bistvu v več sklepnem gibanju, ne. Ne, da ti primeš, pa da sam dviguješ gor, vse nekaj povežuješ. Bolj za zgornji del trupa? Ja, če dela s počepi, to se pravi dela tudi spodni del, dela ti hrbe, dela ti v bistvu cel telo, trebušne mišice, če greš v zamah, ne. Tako da so zelo, zelo uporabna je ta zadeva, ne. Igor, zdaj, ko opremljaš na novo, posodabljaš, kje vidiš, hodiš po fitnesih, da spremljaš, ali tako spredejo preko YouTube-a, kako se izobražuješ? Ja, hodim sam po izobražovanjih. V bistvu za vse te rekvizite, katero uporabljamo v Spin Centru, imam jaz narejeno licenco. Je to potrebno? Vsekako. Ali čutiš, da je tako dobro? Oboje, ne. Je potrebno, drugo, ker je nekaj, če imaš noter, če ne znaš niti pokazati, niti ne veš, zakaj je tam, nima smisla, da imaš, ne. Drugo, ker so pa trendi te funkcionalni, pa dost gledaš isto prek interneta, ne. Pa iščeš variante, kaj bi bilo. Časa pa nimaš, da bi šel ti v kakšen konkurenčni fitness pogledati, kako tam izvajajo. Nimam niti interesa. Imaš čisto svoj način dela. Tiste informacije, katere nucam vse dobim prek interneta oziroma ustno, vem, kaj je, ker sem pa ležel tukaj cajt v fitness, vem, kaj je potrebno in pač poiščeš čist, ker je dosti to klitko, rečemo, smo sami naredili. Veš, kaj bi rad delal, pa sem se z enem dogovoril, ko tudi hod k meni na vadbe in svoje lepo vzrisala, naredila in je zelo uporabna. Uporabniki tudi sami tvojih storitev, tudi sami, ki svetujejo, Igor, tole bi bilo še dobro? Vsekakor, ne. Jaz jim pa le, če so finančna, da je to grezkus, pač probam in smo dokupili teži, ročke, zdaj smo tole telovanco opremili, ne. Tako da, sigurno je dobrodošlo, ne, ker vsega pa tudi ne veš, ne, in mrzker mi prihaja tudi iz drugih krajev, tole imamo tam, oziroma tole sem videl, ne, in probamo čim več ugoditi tem stvari. Malce pobrskaš, pogledaš ceno, ne, in če pride skozi, se nabavi, pa če je prostor, ne. Ja, ker tistega je pa že zelo malo, ne. Igor, ti nekako seveda si zaposlen, ne, na EBJ-ju, imaš svoj redni delovnik popovdne, vikende si pa bolj kot ne v tem Spin Centru, ampak to še ni tisto vse, ne, je treba še različne vaje pripraviti. Ja, zdaj za vse v bistvu treninge, katere sam vodim, to se pravi tale crossfit, ko je nov, imam dvakrat na teden, pa dvakrat na teden imam topfit, to smo že lansket imeli to vadbo. V bistvu papir prenese vse, ne, praksa je pa čist nekaj drugega, tako da v bistvu za vsak trening se prepravim, to se pravi, grem ali prej, ali grem v vikendih, bilo kdaj, no, takrat, ko sem, le imam časa, ga napišem program in pol grem v telovanco in ga tudi fizično sam naredim. Pa vidiš, ali treba kaj ponoviti več, ali kaj treba meni, ker vse te treninge je treba pa sestaviti v čas 50 minut, ne. Ne more biti dalje, ne more biti krajš, ne. Tako da v bistvu mi zelo veliko vzame časa, s tem, da to me pa tudi fizično utruje, ker trening ne naredim eno ponovitev, ampak grem v bistvu čez celih 50 minut. In potem tudi vidiš. Ti delaš? Jaz telovadim zraven. Zdaj na crossfitu, na treningih,
teku imamo, takrat ne telovadim, pač ker je treba pa na uro gledati, ker je treba vadeče popravljati, kontrolirati, da delajo pravilno. Ne. Takrat med vadbo ne, ampak ko se pripravljam, naredim pa celih 50 minut. Ne. In v bistvu malo celo tekmujemo, ne, med sabo in jaz tudi pol, ker to se vse, ali se gre na ponovitve, ali se gre na čas, v kakem času narediš, ne, in svoj rezultat zapišem in pol se pa primerjamo. Ne. Jaz naredil to, rečemo, v takem času, tu ponovitev, da vidimo, kako jih bote vi. Ne. Tako da, da vsak trening se posebej zapiše, imamo noter tablo, zapišemo, koliko ponovitev, koliko časa, tako da jo vse spremljamo. Ne. In pol, če z nasaj bomo šli nazaj, bomo videli, je tudi redno testiranje enkrat na mest, smo ga prst na začetku naredili, da vidimo, kako napredujemo. Ker meni ni interes, ja, jaz bi rad pa shujšil 5 kil. Ne. Jaz te že lahko skozi trening to spravim, sam kaj pa ti doma ješ, ker še vedno je prehrana bistvo. Ne. In jaz nisem pri tebi doma, da ti bom gledal hladilnik, lahko ti pa rečem, da si naredil 10 sklec, čez en mesec boš naredil 15, ali pa ne vem, počepo s tukim kilom si jih naredil tuk, čez en mesec boš garantiran ti, da jih boš naredil več. Ne. In to je tudi ni vid zadovoljstvo. Ne. Ker, pa počasi, ne, da se gre. To ne? Pa enkrat ena. Ne prehitro. Ne, ne tist ne. Ne. Igor, imaš ti kaj prostega časa tudi potem za svoje duštvo včasih si tekel, ne? Tu po Zagorju, ja. Iz Lake. Vem, da smučaš še. Bom, sem zelo kolebo in leta sem se odločil, da bom šel. Ja. In boš še pokazal, ne? Ja, nadamo se, ne. tako da, drugač pa teko letas nisem nič velik, ker sem se pa malo več s kolesom vozil. Leta sem dobil v rento eno specialko. In sem bolj v vikendih tist počel. Drugač sem imel po cel poletje dvakrat na teden vadbe v Evroparku, tako da smo bili kar pridni cel poletje. To je bilo tudi zelo obiskano? Ja, sem bil zadovoljen, je bilo kar v redu, tako da je bilo dvakrat dol, en dvakrat sem šel na kolo, pa že teden mim. Ne. Tako da, da bi res jemo prostega časa, da bi jih ne, veliko ne. Kako pa je, kakšen pa ima delovnik Spin Center? Kdaj ga lahko obiskujejo? Zdaj, ko je polna sezona, imamo trikrat na teden dopoldan odprt, ponedeljek, sreda, petek od 8 do 10 je dopoldan odprt. Je tudi takrat obiskan? Zelo malih je. Mal, ampak ja. Treba je, ne? Amparih je, v bistvu tudi receptorka mi gre dosti na roke, ker sama tudi rada telovati, zdaj popoldan pač ne more, tako da zjutri naredi svoj trening, ki istočasno je pa fitness odprtno. Drugače si mi pa ne bi splačali. Jih ni toliko, da bi hodili na obiske zjutraj. Ne. Pol pa popoldan je pa od ponedeljka do četrtka, od 5 do pol desetih, petek, sobota, nedela je pa od 6 do 9. Tako da v bistvu imamo vsak dan odprt, razen zdaj, ko so prazniki. To pa prej kak dan, ja, povestimo. Drugače pa v bistvu fitness vsak dan odprt. Spin center svoje dejavnosti ukvarja že kaj izven spin centra, vem, da badminton je bil, ne, je še? Ja, badminton imamo, badminton še vedno je najem igrišč, igra se v Topliški telovanci, to na Okrogar, v Zagorju, tako da ti so vabljeni, je še nekaj igrišč praznih, tako da lahko pokličejo najamo igrišče ali za uro, ali za cel mesec, ali za celo sezono. Ne, nimam časa. Si bil dober, ne? Rad sem ga igral, sem tudi kar solidno med rekreativci igral, ampak zdaj pa že par let nisem. Enostavno ne morem več. Ne. Po lan smo nekaj imeli tudi skupinske treninge ob vikendih v Trbovlah, ampak sem se odločil, da ne bom več jemu, ker mi preveč časa vzame, se bom raj posvetil k spin centru, pa še tukaj kaj več naredil, ker imamo tudi namen, oziroma se smo tudi že prejšnja leta imeli te v vikendih švic partije, oziroma partije pod reflektori, disko vzdušje in bom raj več tukaj delal v sobotih zvečer, pa pol ob nedeljih, imamo zdaj namen redno delati strečinge, jih nikaj vod, tako da, en dan se malo zmatraš, drug dan se pa probamo malo raztegniti, tako da za vse, da je nekaj. No. Tako da se bo bolj tukaj dogajalo. Malčka, ki praznuje rojstni dan, ne? Ja, organiziramo tudi rojstnodnevne zabave, letos bomo celo naredili, lani so bili bolj z animacijo, tako da so poslikavati les in takih stvari, no letos bomo pa vključili tudi športno rojstnodnevno zabavo. Boš malce tekmovali, se s športom spoznavali. No? Točno tako, tako da, takšne igrice da bolj, športne. Da ne bo dolgočasno, ne? Trost rad skačejo in najmajo, tako da imamo tudi te zadeve. Igor, mimo grede, no,
kar veliko poslušamo, že zdaj kar nekaj let, otroci so lačni, ne, nimajo za prehrano, za osnovno šolo. Ampak, ko pa pogledaš, ne, te osnovno šolce, tudi mlajše, tiste do 5. razreda, so kar nekateri okrogli, ne? O, ne. Zdaj ne vem, če veliko je, očitno pa nepravilno, ali se pa nič ne rekreirajo. Po moje, tukaj ni rekreacija, ni poglavita, da so takšni, kakor so. Ne. Tukaj so v bistvu pa gardol, pa lepo, žal, kriv so starši, da so otroci takšni. Imajo genetika, ne, ampak večinoma genetika pa... Genetika ne igra tukaj vloge, no, ampak tukaj so starši, v bistvu po eni strani celo tudi država, žal, ker še vedno, če greš gledat, so te napitki dosti snejši, Coca-Cola, sladki in te stvari. Ne? Še niso obdavčeni, kar so govorili, ne? Ja. Više, ne? Take stvari, pa ljudje, sigurno, da je otroc raj pije nekaj sladkega, kakor pa navadna voda. Ne? Starši so pa krivko in to kupijo. Ne? So moški, ki imajo radi malce močnejše ženske, so moški, ki imajo radi malce bolj vitke. Ti si med katerimi? Jaz sem bolj vitki. Pri vitkih, ne? Ja. Tako da, ne vem, no, to je žalostno, ne, ampak če zdali več je tega. Ne, je pa treba sigurno pogledati na prehrano, drugo, kar je pa rekreacija. Ne. In pa so pa tudi tu in en izgovor v šol, edin tist, ker imajo še telovadbo, še tam so zmoram neki bolan ali ne vem, ko ima izgovore. Blizu sem slišal, da je, ne vem, otroc že v osnovni šol ne zna niti rikverc leteti. Ne. To je zelo žalostno. Ne. Mimo grede, ne, na teku v Krašnji, si že daj tekel? Ne. No, je bila tudi olimpijska prvakina Urška Žulnir, veš, da ima kolene, praktično vse vezi. To sem slišal, da je na vzdo rikverc letela, ne? Ja, ampak to je 3 kilometre, ne. Kakšne novinke, rekla, sem se malo okolo obrla in celo svoje skupine zmagala, ne. Ja, to je pa... Hrib zelo dobro, ne, na vzdo pa rikverc. Rikverc, je šparala kolene, ne, točno ja. Tako, samo ona je le profesionalka, ne, to ja, se mi ne moramo niti primerjati z njo, ne. Ampak to so te spretnosti, ki bi jih morali osnovnošolci točno tako, ne. Obvladati, ne. Najna generacija, ne, je bila več zunaj, tudi po drevesah smo plezali, ne, tudi kdaj padli. In zaradi tega nas niso zdaj so pa za računalnikom, pa recimo ne? Zaspijo na stolu, pa padejo z stola, ne. Ja, tako da... V hecu, ne. To se ne more primerjati, ne. Lej, mi smo dejansko... Ampak spet ti spravim, tu so starši, ne. Točno tako, ne. Ker je pa šola, pa se treba učiti, pa je treba to, drugo, kogar otrok mora malo počiti, bo počival pred televizijo, z enim čipsama, pa ne vem s čim, ne. In to nikamor napela, ne. Otrok je treba pocrklati, da se bo spočil, ne, ampak, lej, dej ga ven, pa naj gre jabke obirati za leku sol, pa ne vem, pa laufati, ne vem, čist. Pa se bo malce spočil, malce utrudil, prijetno. Glavo bo sprostil, vse skupaj, ne. In ne, potem pa bo tudi učenje šlo. Televizija. Sigurno, da je ja. Lažje. Igor, nič nismo tega, kdo so tvoji obiskovalci, kdo so obiskovalci spin centra, pa če damo zdaj stran badminton, ne, prav spin centra. Ja. Bolj starejši, mlajši? Ja, ne vem, populacija je tam med 25 in 27 let. Ne. Niso niti mlaj, niti ne vem, koliko starejši, tako da med 25 in 27 let nekako sploh na skupinskih treningih so v večini, čeprav, rečemo ta crossfit, topfit, so zelo visoko intenzivni treningi, ampak še vedno prevladujejo ženske. Jih je težko moške prepričati, da naj pride proba tak trening, ker bo isto še bolj pošteno bo odgarov, kakor ena ženska, ne, ampak enostavno ta mit skupinske, jaz sem se še celo skupinske vadbe spremenil v skupinski trening imija, ker trening ti že da nekaj vedi, da se dejansko res nekaj greš malo bolj zares, da je malo bolj intenzivn, raznoliki treningi so, ne, ampak še vedno jih je treba kar fajn cukati za rokav, tudi po fitnessu gremo čas, pa rečem, dej priti dol na trening, boš videl, kako imamo. No, imam pa glih dan stopa, on vedno ima ene izgovore, ne, težko jih prepričam, ne. Tisti, kateri se podločijo, se pa navrnajo več nazaj, ne, v fitness oziroma ostanejo v telovadnici, ker se dejansko res čist drugač trenirati, drugač telovati, ne, čeprav ne smem delati antipropagando za fitness, ne. Ampak se tisti, ki imajo fitness radi, uteži radi, tisti... Je čisto pač v redu, ne. Gredo še vedno na to. Cene? Cene so, pa nevim, že 3 leti enake, s tem, da letošnje let sem celo naredil eno rizično karto, kaj to pomeni, je cenejša, kot kar navadna karta, zdaj, če greva po obiskih v bistvu, ne. Zdaj, če ti kupiš normalno karto, katera vala 30 dni, me pokličeš oziroma se v recepte govoriš, imaš dopust, bolniš, ti pač tisto karto zamrznemo za en teden, za 14 dni,
Ne? Ta rizična karta se pa ne da zamrzniti, to se pravi, kupiš 3 obiske, katere moš porabiti v 30 dneh, ampak je pa zaradi tega dosti cene, kakor pa normalna karta. Ne? Tako da njih treba kupiti pa za cel mesec, rečemo. Ne? Lahko kupiš 2-3 obiske, katere boš sigurno uporabil v enem mesecu. Ne? In jih lahko dokupuješ, ne? Ampak zaradi tega je pa še vedno cenejša, kakor pa normalna karta. So še kakšni popusti, recimo, če za celo leto kupiš naprej? Tiste ne. V bistvu imamo študente, dijaki imajo popust. Leta smo uvedli družinski popust. To se pravi, če prije mama, hči ali pa kakor te ožje, ko so mož, žena, ne? Brat, sestra, imajo popuste. Ja. Kaj pa pokojenci? Tudi imajo. Oni imajo nrveč, imajo 30%. Tako da nekaj se zdaj dogovarjajo z Niko celo, da bi začinala s telovadbo za starejše, pa da bi celo šla en korak višje in sicer, da bi naredili nam reko taksi, ampak da bi šli z avtomobilom. Pač, ko imam ta eno prostor, si jih lahko 7 pelem, ne, da bi nekaj jih pobrala, pelala na vadbo, otelovadila, lahko bi čajčka spil, kavico, ker zdaj imamo tudi to možnost za člane gor, ti spijo in jih pele domo. Ne? Ampak to se zdaj še neka sama navez račole, ki gre študirati naprej kako bo, ampak probavamo pa, se dogovarjamo, da bi to spalali, da bi malo višji bil tudi za starejše nivo, pa da bi lahko telovadil zdravo. Vedno, Igor, nekaj kuješ za naprej, ne? Razmišljati je treba, vedno, ne? Skozi neki bit, pa da si korak pred drugimi. Ne? Tudi zato, ker ko pogledaš skozi okno stanovanja, vidiš svoj fitness spin center, tudi zaradi tega, ker ga imaš tako blizu, pa je to dobro? Kaj je tako blizu? Ja, vsekakor je dobro. Doskrat se kaj naredi, ali drobiža zmanjka oblagajen, ali pride en nenapovedan v fitness, pa mu je treba kako predstavitev narediti, pa kurkol, da se moram palati v Zagorje, je takoj pol ure prej, da se zrihtaš. Kaj si pa v copatih v bistvu igram lahko. Kakšno zveneče ime tudi že obiskalo fitness center, dober. Vajdič, slovenski reprezentant, olimpionik, ne, ja, je dolga časa treniral po Čeha. Ne. Zdaj tudi njegovi naslednici trenirajo. Ne. Redno trenirajo sankači notar. Imeli smo, lani so bile rukometašice iz Danske, ko so igrale v Zagorju, so trenirale Nina Žnidarjeva smuča. Še vedno, ne? Ja, trenira gor, kjer je še pol tako. No, pa še. Ne vem. Je pa zmorem se kak najde, no. Ki bi si želel pogledati, ne? Ja. Kako to izgleda. Igor, dal si nam tudi nekaj nagrad, ki jih bomo dali našim gledalcem. Jutri po oddaji jim bomo poslali eno sporočilo prek Facebooka našega, ne? Se bomo že kaj spomnili in najprej bomo 2 podarili. Kaj si dal? Za obisk skupinskih vad, pa, oziroma skupinskih treningov, pa za obisk fitnesa. Torej bomo dali mešano, eno-eno. Eno-eno. Naslednjo bomo pa v naslednji športni oddaji kot nagradno vprašanje dali tudi 2 nagrade, tako da tisto malce kasneje pa vse je pa možno izkoristiti do konca leta. Do konca leta je časovno omejeno, ja. Časa, poklica tebe in se časa je dosti, tako da lahko pridejo probati, ne. Ja. Sva še kaj pozabila, Igor? Mislim, da ne. Bolj kot nesva vse. Bil si tudi nogometni vratar. Spremljaš svoj klub Zagorja? Si bil na derbiju? Žal ne. Čeprav moj nečak igra, pa... Kranc, ne? Ja, Anže, nimam časa. Vse ne moreš še sam meni. Ne morem. Lej, takrat, ko sem frej, moram pa malo počiti, ker tudi nisem več 20 let star. Tako da nucam svoje... Ne, čutim, da nisem več. Tako da rabim tista svoja regeneracija, svoj počitek, ker je tole kar stresno in naporno. Tako center voditi. Včerka je športnica. Jaha. Ko ene jaha. Jo vozimo 2-krat na teden, da je celo nadila že... Ne, Šempeter. Ti imaš še konja? Šel v Žnic gor. Tako da je včerka zdaj nadila tečaj, dvojko da je hača, zdaj bi rada pa licenco in bi rada tekmovala v preskakovanju ovir. No, zanimivo. Gre. Še ena športna zvrst v Zasavju, ki ni še tako razvita. Ja. Ja, so pa tudi sorodnice Boštjanove hčerke. Pa plešejo, je pa glih zdaj postala svetovna prvaka, oziroma na svetovnem pokalu je zmagala Eva, ne. Tako da so dobre. No, one dve tudi trenirajo spino. Tudi pridejo, ne? Viš, tudi že znane športnice. Svoj prostor in telovadijo, oziroma plešejo. Igor, hvala ti za obisk v studiju, še kdaj je dobrodošel, ne? Hvala tebi. Dio.
vljudno vabljeni v penzion Vita Park Laško, kjer boste uživali v prijetnem okolju, tudi ob športnih aktivnostih in predvsem ob res okusni hrani. Sledi še drugi del oddaje. Sedmi krog prvenstva tretje lige je drugič v tem prvenstvu prinesel popoln uspeh za zasavskima predstavnikoma. Zagorjani so po uspehu v zasavskem derbiju vzeli mero še drugovrščeni Adri. Na vročem terenu v Mirni pri Novi Gorici so domači morali priznati premoč zagorski ekipi. Edini zadetek na tekmi je dosegel Branimir Džokić. No, mi pa smo bili z našo kamero na tekmi v Trbovljah, odkoder tudi posnetki, kjer so rudari s povsem enakim končnim izidom premagali goste iz Ajdovščine. Strelec edinega zadetka je bil 18-letni Ivica Perić, ki je v 55. minuti izkoristil lepo podajo Marka Sotenška. In kaj je po tekmi povedal presrečni strelec? Čestitka za zadetek, ki je odločil zmagovalca. Ja, hvala lepa za čestitke. Je bilo težko? Ja, tekma je bila naporna. Težko je bilo. Ampak smo bili boljši, celo tekmo, mogli bi prej zadeti, pa odločiti prej zmagovalca. Res je bilo tako, težko je bilo. Kaj pa zadnji poraz je, kaj vplival na vas? Ja, to je bil zasavski derbi, to ni bila navadna tekma in je kar vplival na nas. Je bila, ampak smo zdaj bolj motivirani, pa zdaj bomo do konca sezone pokazali, da je bil to samen kiks, pa bomo nabrali veliko več pik, pa bomo se spomladi vrnili za zasavskem rivalu. Hvala lepa. Hvala vam. Težka tekma, nasprotnik po miri, vaša ocena igre? Ma nič, kaj, po tej tekmi v Zagorju zadnjič pač je težko bilo motivirati. Mislim, je pač muka motivirati igralce, da se zberejo spet, da probajo odigrati. Vendar jaz sem videl danes v prvem polčasu, da toliko kot smo bili danes v 16-metrskem prostoru, nismo bili celo prvenstvo. Ne? In zdaj pač zmaga ena nič, štejo se točke, to je meni 13 točk smo osvojili že, na pol prvenstva smo komaj, mislim pol jesenskega dela. Zdelo se nam je, da ste po zadetku malce zaprli igro. Ma ja, tako je, ne, pač ti, če hočeš zmagati, moraš malček se zapreti. Vendar jaz bi rajše, da bi dali še kakšen gol, ne, ker sam tako se je zgodilo, ne, jaz sem zadovoljen. Se vam je poznala odsotnost kaznovanega Fazliča? Ja, tudi, vendar brez koga ni, brez tega se mora. Ne? Če tako pogledamo, vse danes določeni fanti niso niti igrali. Jaz sem se pač odločil za takšno ekipo. Na koncu koncev pogledamo mlada ekipa, agresivna v določenih trenutkih. Zdaj, zmaga je važna. V naslednjem krogu vas čaka gostovanje v Ivančni Gorici. Ja, lejte, tako je, ne? Kot sem rekel, že to je bilo sedmo kolo, 13 točk smo osvojili. Jaz mislim, da jih bomo do konca tega dela, to je moje mnenje, pač osebno, da jih tam, jaz sem si dal nekje 20-22 točk. Torej. Kar se tiče pa Ivančne Gorice, spet en izziv naprej, ne? Ker jaz gledam vsako tekmo po sebe, ne? Z tedna v teden, ne? Ker še gledaš ti, zdaj kaj boš imel ti potem, pa da greš od Zarico, pa tam. To je, vsaka tekma je po sebi. Torej, vsako tekmo se posebno pripravite, potem pa kar bo.
Ma ni glih tako, no. Se pripravljamo po sebe, ampak kar bo, ni, to se ne strinjam z vami, ampak jaz želim vsako tekmo zmagati. Hvala lepa, hvala Miloš. Dodajmo, da so bili v tem krogu uspešni tudi Ivančani, ki so v Vipolžah igrali nič-nič in tako osvojili prvo točko na gostovanjih. Na vrhu lestvice zahodne skupine so nogometaši Kranjske Zarice, točko za njimi je Tolmin, medtem ko si Zagorjani in Trboljčani skupaj z Adrijo delijo tretje mesto. V četrti ligi je Litija tudi po osmem krogu še brez osvojene točke. Doma so tokrat izgubili 3-1. V peti ligi pa je ekipa Kisuške Sobode v šestem krogu doma uspela premagati dobro ekipo Vira in se z 10 točkami pomakniti do tretjega mesta. Gol je dal Rok Knez. Rokometna dogajanja minuli teden se bo pestrila najprej tekme 16. finala moškega pokalnega tekmovanja. Najbolj so presenetili Dolani, ki so po odlični predstavi, v kateri sta blestela Gregor Klepe, ki je dosegel 10 golov in vratar Primož Cenkar, doma 27-26 premagali prvoligaše iz Ribnice. Uspešni so bili tudi rokometaši Šmartnega in Sviža. Prvi so v Radovljici 36-23 premagali domačega drugoligaša, medtem ko so Ivančani tesno s 25-24 slavili v Dobovi. Spremljali ste posnetke prvenstvene tekme Dol Loka, v kateri več v nadaljevanju, zdaj pa k ligaškim tekmovanjem. V tretjem krogu prve ženske lige so rokometašice Zagorja gostile ekipo ajdovskega Mlinotesta in zmagale 35-25. Ivana Ljubas je zabila 11 golov, po 6 pa sta jih dodali Špela Okleščen in Pija Ogrin, medtem ko jih je za goste kar 8 dosegla nekdanja igralka Zagorja Taja Čajko. V prvi moški ligi so rokometaši Sviža gostili Ribničane in ostali praznih rok. Goste iz Ribnice so zmagale 25-24, več o tekmi Zagorjank pa Bojan Voglar. Ajdovke so predstavljali kar trdi oreh. Predvsem v prvem polčasu je bil rezultat tesen, vam pa igra nikako ni stekla. Ja, lahko rečem, da smo napadli na del preveč napak, 16 napak v prvem polčasu, to je za celo tekmo, ne pa za en polčas in potem tudi igra ni bila taka, če bi vsaj polovico tega realizirali, bi bil že prvi polčas odločena tekma. Tak smo se potem malo matra, nismo bili agresivni v obrambi in posledica pač tak rezultat po prvem polčasu. Tudi na zadnji tekmi na gostovanju na Škofijah niste bili zadovoljni? Ja, tekmo z novincem smo vzeli preveč lahko. Mislili smo, da ko se pojavimo na igrišču, da bomo zmagali takoj z 20-30 goli, ampak vsaka ekipa proti nam se bori, tako sem že rekel, da smo mi tisti, ki smo napadeni do vseh ekipe, prej bil to Krim, ampak zaenkrat še ne blestimo nekaj tega, ko bi mogli, ampak mi smo dobre tekme odigrali v regionalni ligi, tukaj pač zmagujemo brez nekih težav, čaka nas evropska tekma v novembru, do takrat mislim, da bomo tudi v pravi formi, tukaj pač treba postaviti še neke stvari in mislim, da ne bo težav. Zdaj odhajate v Naklo, potem pa prihajajo Celjske Mesnine. Ja, mislim, da v Naklim ista stvar kot v Kopru, če bomo tekmo vzeli na lahko, da prijamo pa, da smo že zmagali, potem bo tekma taka horuk, potem prej pa resen tekmec doma z Celjem, kar mislim, da bo tudi ekipa drugač motivirana, drugač pripravljena in da bo prava tekma in mislim, da do takrat moramo biti pravi. Hvala lepa. Hvala vam. V prvi B moški ligi so odigrali tekme drugega kroga. V derbiju so rokometaši Dola, tovarne kemičnih izdelkov Hrastnik, gostili Loko in Škofje Loke in po izenačeni in razburljivi tekmi zmagali 25-24. Znova sta bila v spredju Gregor Klepe s 7 zadetki in vratar Primož Cenkar, ki je v ključnih trenutkih ubranil 7 metrovko. Z drugo zaporedno zmago so si Dolani precej dvignili samozavest pred gostovanjem v veliki nedelji. Rokometaši
Herčmartnega so gostovali v Gorišnici, kjer so v zadnjih trenutkih izgubili praktično že dobljeno točko. Dve minuti pred koncem so namreč imeli dva gola prednosti, potem pa prijeli dva zadetka, tako da je bil končni izid srečanja 26-26. Aleš Šmejc je dosegel 9 golov. Z uspešnim začetkom se lahko pohvalijo tudi v taboru trboveljskega Rudarja, ki so po uvodni zmagi na domačem parketu slavili tudi v gosteh. V Železnikih so zanesljivo 27-22 premagali domači Alples, ki je še v zadnji sezoni igral v prvi B ligi. Tilen Strmljan in Denis Ravkic sta dosegla po 6 golov, 5 pa jih je dodal Daniel Dobravc. V nedeljo smo bili v Krašni, kjer so v športnem društvu Krašna, ki ga vodi neutrudni Marjan Štrukelj, izvedli že 28. tek za krof, pohod in drugi krofkov tek za najmlajše. Zanimivost tega teka je, da prav vsi udeleženci prejmejo krof in medaljo. Skupno število udeležencev je bilo letos nekaj več kot 200. Veliko je bilo tudi najmlajših tekačev, ki so sami ali v spremstvu staršev pretekli kratko pot od starta do cilja. Na startu jim je začetni znak za start dal eden najbolj znanih svetovnih ultramaratoncev Dušan Mravlje. Na cilju pa jih je počakala še ena legenda teka Helena Žigon, ki je prav vsem podelila medalje. Sledil je start za 28. tek za krof, ki so se ga udeležili tudi judoisti iz kluba Sankaka Celje z olimpijsko prvakinjo Uršo Žolnir na čelu in nosilko medalj z olimpijskih iger Lucijo Polauder. Med tekom smo nakratko spregovorili z Dušanom Mravljetom, ki bo v kratkem na naši televiziji predstavil biografijo Dušan Mravlje, tek Moja norost in županom Lukovice Matejem Kotnikom. Najprej iskreno čestitko, da ste svojo življenjsko pot, tek, zlili na papir in je zdaj tu knjižna uspešnica. Je to dolgo nastajalo? Ja, kakšen let, no. Ne vem, če je knjižna uspešnica, ampak jaz mislim, da bo, no. Glih, zdaj, pred enem dvem dnem sem dobil od enega starejšega gospoda po mailu, eno sporočilo pa je rekel, glih, zdaj sem prebral novo tekaško Biblijo, a ne. In verjam, ko ste vi to pisali, da ste šli tudi nekako skozi svoje življenje, da ste si marsikaj spomnili, kar ste že skoraj da pozabili. Absolutno, jaz sem mogel 30 let nazaj v bistvu v svoje življenje in teksti so nastajali tako, bom rekel, dejansko spontano. Pred vsakmu treningu zjutraj sem vzel en segment teka oziroma en segment ene tekme, ki sem prišel dam, sem napisal tekst, rokopis, drug dan zjutraj pogledal, dokam sem prišel, naslednji dan naprej in tako je nastale na 9 mesecev. Tako da sem dejansko napisal noter res vse tist, kar sem mislil, moja duša je v knjih. Je to tudi nekakšen priročnik za vse tiste, ki se podajajo na pota, tekaška pota? To je priročnik za vse, ne samo za tekače. Kdor celo knjigo prebere, ugotovi, da je tukaj neka življenjska filozofija, da ni ciljev, ki jih ne moreš v življenju doseči, ne samo v teku, ampak tudi v poslu, ampak kje drugje. Doktor Tušak, ki je delal recenzijo, je rekel knjigo v roke vsakomur. Kako se poznata vi dva z Marjanom Štrukljem? Marjan Štruklj, jaz sem zmagal leta 95 tek čez Ameriko in me en dan po en pokliče, ki je toliko časa govoril, da sem rekel, ja pridem, ker kdor ga pozna, ve, prid tu Krašno, sem rekel, le prosim, sam nekaj govoriti, jaz že prihajam. In takrat sva relativno skoraj vsak let pri kakšnemu projektu skupaj. In to letos prvič kot starter? Mislim, da sem že bil tudi, že prej tudi, ampak drugače sem pa v mestu tudi prišel, kdaj teč, ta pa določene projekte sva delala, 2000 krogov za 2000, za leto 2000 in take, veliko trpari sva že naredila. No, 8 kilometrov, ni prav veliko, ampak tist, ki se spopada s to progo, reče, že zaradi tistega, ker je kar precej navzdol tudi, da je kar zahtevna proga. Ah, ne, jaz pravim, 8 km je 8 km. Važno je, da ljudje se gibljajo in da tečejo. Ne? In za nekoga je 8 km že ultramaraton, recimo za nekoga pa 1000 km šele ultramaraton predstavlja. V glavnem bistveno je, da ljudje uživajo, pa da se rekreirajo. Gospod Župan, kar pogosto vas srečujem tu na tem teku, ampak jaz bi že pričakoval, da je takdaj tudi v športni premi. Ali ste pa že daj bili? Ja, mogoče. Zdaj je tudi en tak zanimiv izziv. Ne. Jaz se rad pohvalim, da grem na tek, ne, in to je tudi vse. Zdaj,
na vprašanje, ki je bilo podobno, prej postavljeno sem odgovoril takole. Letos še ne, drug let tudi ne, za naprej se pa ne ve. Ja. Kako gledate na takšne prireditve? Kot župan ste verjetno zadovoljni, ker je ta Krašna tako aktivna, tako na kulturnem kot na športnem področju? Krašna je aktivna res, na vseh teh področjih že dolga leta. Rezultat je tradicija, ki je bogata in ima veliko udeležbo, tako da smo lahko tega veseli. Seveda so pa zatem stojijo ljudje, ki so zanesenjaki, ne, in te treba pohvaliti. To so Marjan, Vera na kulturnem področju in če ne bi bilo teh ljudi prav gotov, ne bi bilo teh dogodkov tudi ne v Krašni. Ravno zdaj smo se pogovarjali, Krašna tudi sama po sebi nekoliko raste, ljudje se vračajo, število otrok v šoli se povečuje, v vrtcu. Skratka, je vse to prispevalo verjetno tudi k temu, da je kraj bolj prepoznavan, bolj zanimiv za ljudi, bolj zaželjen, bolj prijeten za bivanje, da se tukaj nekaj dogaja. Skratka, Krašna živi. Pa še nekaj so dokazali v vseh teh letih, da se da tudi ljubiteljsko kaj delati, da ni tu strogega profesionalizma, da ni tudi ta tek, ne, da niso denarne nagrade, pa ljudje kljub temu pridajo. Mogoče je to tudi, kaj se vem, ena moda zdaj zadnje čase. Se mi zdi, da Slovenci veliko tečejo, ne, jaz še ne toliko. In da je pravzaprav to postalo popularno in da ljudje hodijo, nedolgo nazaj bil Gradiški tek ob Gradiškem jezeru, tudi ogromna udeležba. Skratka, ljudje radi hodijo ne samo za svoje zdravje teče, ampak se tudi udeležujejo raznih takih rekreativnih prireditev, kjer se malo dokažejo tudi, kaj so v tem času, ko trenirajo, ko rekreativno sodelujejo na teku, kaj so dosegali. In se mi zdi, da je zdaj nekak tist čas, ko je to popularno in to se vidi tudi danes, tukaj z veliko udeležbo. No pa na ta tek pride vedno kakšno zveneče ime, letos Dušan Mrolje, potem Urška Žulnija. Ja. Vsako leto Marjan poskrbi, da pripele koga. Njegovo poznavanje znanih športnikov je zelo veliko. Jaz sem presenečen, recimo Urška Žulnija že drugo leto tukaj pride, olimpijska prvakinja. Pravzaprav je to čas za kraj, za to prireditev, za organizatorje in tudi za občino, ne? Da so taki ljudje, ki pridejo v Krašno. In si želim samo tako naprej. Medtem so najhitrejši počasi pritekli do cilja. Med članicami do 20 let je zmagala Miša Jerman Matković iz Krašne. Med člani do 20 let je zmagal Gregor Lazar iz Domžal. Med člani do 30 let je zmagala Katja Kosmatin iz Domžal, ki je zmagala tudi absolutni konkurenci. Med člani do 30 let in tudi absolutno je zmagal Jaka Vodnjav iz Domžal. Med članicami do 40 let je zmagala Urška Žulnir. Med člani do 40 let je zmagal domačin Robert Matijevič. Med člani do 50 let Marjan Kotnik. Marjan Čebin Rosin iz Ravenske vasi je bil drugi. Med člani do 60 let je zmagal Franc Koder iz Kranja. Miran Kokole iz Kisoca, ki je tekel za našo televizijo, je bil drugi, Tone Podkrajše, ki je prav tako tekel za našo televizijo, pa šesti. V najstarejši konkurenci sta zmagala Justina Koprivšek in Zdravc Ručigaj, tole pa sta nam po teku povedala Čebin in Kokole. Najprej obema čestitke za ta dober tek. Ti si imel malce težav navzdol. S kolenom, kolen ima že na 14 disk bolit. Sploh ne sem mislil danes prediti, sem vsem probačil. Bil si pa med tistimi prvimi. Kako si zadovoljen sicer s tekom? S tekom sem zadovoljen, proga je lepa. No. Lahko bi bilo še malo več hriba, pa bi bilo pa drugačen rezultat. Miran, mislim, da si bil ta drug, kar se tiče Zagorjanov in ti pa si bil bistveno boljši kot lansko leto. Ja, mislim, da res. Ne. Tek je bil kar glede na to, da sem bil malo zmatran v delu, ampak sem bil, mislim, da ne 4 minute boljši kot lan. Tako da sem po 40, tako da sem kar zadovoljen. Leto si se spopadil že tudi prvič z maratonom. Ja, to je bila ena izkušnja dobra. Logarska je kar zahteven maraton, ker ga kar dober špona, bi rekel. Zdaj grem pa na Ljubljansk maraton, grem pa tudi na 42, upam, da bom tam mene 3 ure 45 leta, kar bi bil zadovoljen s svojim cajtom. Ti že imaš kakšen maraton za sabo? Izpred 25 let, 21 km, ko stanovec na Krki, sem bil prvi. Kaj pa, veliki maraton, pravi maraton, si ga že otekal? Sem 91, sem 5 km pred ciljem odstopil, v cilj, ki je bil. Še kje računaš na to, da se spopadil tudi z maratonom? Bolj težko, bolj tele gorske teke. Ker leto sem dober rezultat dosegel na Vršič, gor sem bil 30 od 40 do 50 let.
Miran start je dal, to je, lahko rečem, prijatelj, tudi skupaj sta bila v Himalaji, Dušan Mrole, si kupil njegovo knjigo? Ja, nisem jo še, ampak jo sigurno bom kupil, ker to je bo moj cimar dol v Nepali, moram reči, da so se fajno jela, tako da je dober, zreden, zanimiv dečko, komrad, ta prav. Z njim je se ta prave žurke, kjer je gledal tednik. Mislim, jaz sem ga en mes 20 poznaval in vem, da ko je žurka to, kako to zgleda, če poješ jesnik, pride zjutraj z terena, pa moraš še to popir spiti z njim, ne, ker to na voda v primeru, to so res, ta prav što si z njim, ne. Prav fajn je bilo. No, še nekaj je, oba sta tudi letos premagala olimpijsko prvakinjo, Urško Žulnir. Hvala lepa. Ja, zgleda, da je res. No. Zgleda, da ta starše nismo za stran vršli. Kje pa? Čez vikend je v Hrvaški Reki potekalo eno najmočnejših mednarodnih tekmovanj. V dveh dneh je nastopilo preko 1000 tekmovalcev iz 20 držav. Tekmovanje je bilo hkrati tudi izborna tekma za nastop na mladinskem svetovnem prvenstvu v prihodnji mesec v Španiji in za evropsko mladinsko prvenstvo v februarju 2014. leta. Trboljski karate so zastopali člani širšega izbora slovenske kadetske in mladinske reprezentance Luka Ferlin, Luka Perc, Tadej Kolander in Blaž Hribovšek. Glede na zelo kvalitetno tekmovanje so trenerji največ pričakovali od Tadeja in Blaža, ki sta uspela doseči po eno zmago. Blaž je v ugodnem žrebu in treh nasprotnikih na koncu osvojil peto mesto. Z dobrimi nastopi v Budimpešti, ko je bil peti in na tekmovanju na Reki, si je bržkone zagotovil vozovnico za svetovno mladinsko prvenstvo prihodnji mesec v Španiji. Še skok v Kegljaške lige. V četrtem krogu prvi B ligi je Rudar doma izgubil s Pivko in zdrsnil na sedmo mesto. V drugi ligi za moške vzhod je Litija premagala ekipo Ceršak, Rudnik Hrastnik na gostovanju pa ekipo Pergolo. Litijani so prvi, Hrastničani drugi. Poglejmo še v Zakorje. Spremljate posnetek prvenstvene tekme članic. Moška ekipa Kegljaškega kluba Dormeo Zagorje je svojo tekmo odigrala že v torek. V tretjem krogu Ljubljanske lige so gostovali v Ljubljani pri ekipi Gobar in izgubili 6-2. Najboljša pri Dormeo sta bila Uroš Gorišek in Nejc Ocepek. Več uspeha so imela dekleta, ki so v nedeljo na domačem kegličju v drugi slovenski ligi vzhod malce nepričakovano premagale Nafto. Pri Zagorjankah so za končnih 5-3 točke prispevale Stanka Škrabar, Neva Taškar in Lara Krafogl. Svoj delež podrtih kegljev pa so prispevale še Marta Dimic, Andreja Taškar in Darja Zupan. Sledi še pregled malj nogometnih izidov prve in veteranske trim lige Zasavje. Še prej pa vesela novica iz tabora Litija, ki se je uvrstila med 16 najboljših evropskih ekip dvoranskega nogometa in se bo tako potegovala za naslov prvaka lige prvakov. V prvi zasavski veteranski oziroma prvi zasavski ligi malnega nogometa so odigrali tekme šestega kroga. Mlinše 1, Mlinše 2, torej domači lokalni derbi 1-1. Šentlambert Gamsi Čolniše 1-3-3, Čolniše 2, Vače 1-5, Juventus Pik Panther 2-1, naše okolje topničari Antimon 4-2, ter tajkuni potepuhi Mane Bar 1-4. V vodstvu so s tekmo manj člani ekipe Vače. V veteranski trini ligi pa so odigrali tekme petega kroga. Jerry, Luka Barpolje 3-1, Čolniše Proletarec 0-3, Picerija Kukuca Praproče 5-0, Škoti Mizarstvo Zupanc 6-1, Šentlambert Mlinše 6-0, Antimon Zasavc 5-2, ter Tim Hrastnik oziroma Sepro Udarnik 0-0 ter Tim Hrastnik iz Lake 3-1. V vodstvu so še brez izgubljene točke Picerija Kukuca, Jerry in Škoti. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tokratni športni oddaji. Lep večer še naprej. Pokrovitelji športne oddaje Skok v šport so Lafarge Cement Trbovlje, Termoelektrarna Trbovlje, Picerija Čebelica iz Lake, spletna trgovina Lopari.si, Penzion Vitapark Laško in športni dnevnik Ekipa.